Ljudje bojo pa, jaz mislim, to vzeli za dobro, ker nasplošna širša javnost je dojemljiva za take stvari, jih podpira, pa še nič jih ne bo bolelo. Izračun je drugač, da če vsak obiskovalec vnese 3 do 5 kg, je v eni sezoni to še. Skratka, ko se nekaj dela, je to sprejemljivo, ko se pa nekaj odstranjuje, se pa vsi nekaj sprašujemo. Open River programa. To je ena fundacija, ki v bistvu podpira prostotekoče reke in skrbi v glavnem dokaj uspešno po celotni Evropi za to, da se ovire odstranjujejo. In mi smo prijavili projekt soustvarjalni proces odstranitve jezu Močivec v osrčju Triglavskega narodnega parka. In zdaj smo v zadnjih izdihljajih, če lahko tako rečemo, tega projekta. Glavna naloga našega projekta je bilo, da smo seveda na pobudo javnega zavoda Triglavski narodni park, ki je že preučila in zelo dobro poznala situacijo na jezu Močivec, da smo pripravili PZI, torej projekt za izvedbo, dobili večino soglasij za dejansko odstranitev samega jezu in zdaj smo pa v fazi, ko želimo to našo akcijo obelodaniti javnosti, mogoče tudi pridobiti kakšno podporno ali pa tudi kakršnokoli mnenje javnosti v zvezi z samim jezom Močivec, da vidimo, ali dejansko lahko pridemo do same odstranitve. Sama odstranitev je pa kar gromozanski zalogaj. Tale jez Močivec, kar ste verjetno že vsi izvedeli, je bil zgrajen skoraj pred 80 leti v dolini Triglavskih jezer. Zgrajen je bil za namen hidroelektrarne, ki pa nikoli ni začela delovati. Objekt sam je ostal, njegov namen pa je izginil. Zdaj danes želimo pokazati, da zgodba Močivca ni zgodba samo o enem jezu, je zgodba tudi mogoče o tem, kako razumemo naravo danes. O tem, kako so ljudje v različnih obdobjih gledali na vodo in na naravne vire. In v vprašanju seveda, ali smo danes pripravljeni razumeti pa razmišljati drugače, kot smo pred desetletji. In zdaj bi kar povabila naše današnje gostje, če se lahko pridružijo. In sicer gospod Aleš Zdešak, vodja oddelka za prostor v javnem zavodu Triglavski narodni park, je dolgoletni sodelavec Triglavskega narodnega parka in se ukvarja prav z varstvom narave, upravljanjem zavarovanih območij in usklajevanjem različnih interesov v prostoru. Bil je tudi eden od ključnih pobudnikov projekta, kljub temu, da je sama ideja o odstranitvi jezu rasla znotraj Triglavskega narodnega parka že od 60-ih let. Vabim tudi direktorico Polono Pengal, direktorico Inštituta Revivo, pardon. Ona je doktorica biologije, raziskovalka in vodja številnih domačih ter mednarodnih projektov z področja varstva voda, rib in obnove rek. Vabim pa tudi gospoda Martina Šolarja, predsednika Planinske zveze Slovenije, magistra naravovarstva in univerzitetnega diplomiranega inženirja gozdarstva. Dobrodošli. Je pa tudi nekdanji direktor Triglavskega narodnega parka ter nekdanji direktor WWF Adria, kot alpinist, planinski vodnik in varuh gorske narave, že desetletja povezuje svet gora, varstva narave in trajnostnega razvoja ter velja za enega najboljših poznavalcev slovenskega alpskega prostora. Začeli bi nekako za samim prostorom. Gospod Zdešak, torej, če začnemo pri prostoru, zakaj je jez Močivec poseben, kaj pomeni za dolino Triglavskih jezer in zakaj se danes sploh pogovarjamo o tem jezu v enem najbolj varovanih območij v Sloveniji? Meni se sploh ne zdi nič poseben ta jez. Ukvarjamo se pa z njim zato, ker mislim, da moramo, vsaj nas, kar se tiče upravljavcev narodnega parka. Zgodovina tega jezu se pa že v filmu lepo prikazana. Ni samo zgodovina gradnje in tega, da je to let že ne deluje, ampak tudi zgodovina prizadevanj. Že v eni izmed opisnih knjig, ki je bila pri Koči pri Triglavskih jezerih, je Miha Potočnik
nekdanji funkcionar PZS zapisal, mislim, da je bilo to okrog leta 65, da je jez Močivc najgrša točka takratnega parka, dobesedno tako je bilo napisan. In od takrat do danes se pač še vedno ni nič spremenilo glede tega. Jaz mislim, da smo se Slovenci zelo navadili, da je ta jez. Če jaz vprašam svoje prijatelje, se sploh ne zavedajo, da je tam jez. Pa hodijo pač po tej poti, po dolini Triglavskih jezer. No. Tako da za nas kot upravljalce pa, jaz mislim, da je okoli leta 21, ko smo se pripravljali na 40-letnico tega velikega parka, ki ga imamo od leta 81, je bila ideja, da bi ob tej obletnici ta jez odstranil kot neka taka gesta. Ampak smo uspeli samo to program delati, pa zagotoviti neka sredstva, da bi neko hidrološko študijo, da bi začeli nek tak proces, pa danes smo pa tukaj. Jaz upam, da je konc besedičenja, da začnemo odstranjevati, ker to smo že malo naveličili tega. Ja. Polona, v filmu smo videli, da jez ni nikoli služil svojemu prvotnemu namenu, vendar pa še danes vpliva na delovanje vodnega okolja. Kaj nam ta zgodba v bistvu pove o odnosu človeka do voda in narave skozi čas? Se mi zdi, da Aleš, da tukaj malo omenil. Ja, se je že Aleš povedal. V glavnem smo, ta industrijska revolucija se mi zdi, nam je tako spremenila percepcijo, da smo mi tisti, ki lahko gospodarimo naravi, tudi govorimo, upravljamo z vodami, pa nas ta narava vsakič spomne, da v bistvu ne vemo, pa ne znamo, da zna ona boljš. In tudi ta koncept, ki je danes vtkan dogodek, je obnove narave, temelji na razmisleku ali pa mogoče sprejemanju dejstva, da ne znamo narediti stvari boljš kot narava in tudi jezovi se vedno bolj vidijo in razumejo v tem kontekstu, da torej škodujejo naravi, če jih res nujno potrebujemo, v nekih primerih dejansko jih pač obdržimo. Vse ostalo, kar nima neke resne funkcije, je pa škoduje dejansko naravnim ekosistemom tako v veliki meri, da posledično škoduje tudi nam, se vse, kar delamo v naravi, delamo sami sebi. In se mi zdi, da se je zdaj počasi začelo to zavedanje zbujati tudi pri ljudeh, ki se ne ukvarjajo profesionalno z vodami. In da je treba te stvari počasi začeti odstranjevati. In mislim, da bo Močivce en tak lep primer. Kako se potem hitro narava tudi nazaj vrne v neko svoje stanje, ki je pa precej lepše kot z jezom. Gospod Šolar, večina planincev dolino Triglavskih jezer dojema kot nek simbol, da se upravičeno neokrnjene narave. Kaj vam zgodba Močivca pove o našem razumevanju gora, pač jez še vedno je, in o tem, kaj sploh razumemo kot naravno krajino? Ko smo se začeli pogovarjati z vami o Močivcu, ste mi prišli na misel dve stvari. Eno zapis, ki ga je omenil Aleš, ker smo ga, stara beseda je, priobčili v zborniku v 20-letnici parka in smo dejansko videli, kako kličejo tudi planinci k temu, da je to treba urediti. In potem je celo bilo na sejah Sveta Triglavskega narodnega parka, ampak pravzaprav v neki nevezani besedi vsake toliko časa, kdaj bomo pa to naredili. Aleš mi je povedal, da so iskali v zapisnikih, pa nikjer nikoli tega ni bilo zapisano. Tako da je mogoče res zdaj trenutek pa čas, da se nekaj naredi. Je pa tako, kot je Aleš rekel, jaz tam je. Nam, ko hodimo v tega gor, je to že nekaj čisto naravnega. Greš, po jezu smo hodili, po jezu smo šli, a je vode velika, ali ne. Imali smo ga kot neko danost v tem prostoru je. Jaz moram, če lahko dodati, da se s tem programom odstranjevanja jezov skozi mojo službo pri WWF zelo dobro spoznal, ker smo začeli in pravzaprav tudi finančno in tako podpirali Roka Rozmana pri Balkan River Touru pred 10 leti. In ko ste mi vi omenila Močivc, sem rekel, pa zdaj Močivc, ker to v
primerjavi z eno hudo hidrocentralo, z eno reko, ki je res pomembna, pa še prosto tekoče teče, na pomen nekega prispevka k varovanju narave. In ste rekli eno besedo, ki jo jaz zdaj zelo rad uporabljam, low hanging fruit. Imamo jaz, ki smo vsi za to, da se ga podere, ki ne služi ničemer in lahko pomeni en mejnik, da se nekaj da tudi renaturirati. In jaz se ne spoznam to, ki mogoče tudi v nekem smislu delovanja teh vodnih ekosistemov tam okrog prinese en plus. Tako da zelo težko bi kdorkoli od nas verjetno rekel, da je proti tej stvari. Ljudje bojo pa, jaz mislim, to vzeli za dobro, ker nasplošna širša javnost je dojemljiva za take stvari, jih podpira, pa še nič jih ne bo bolelo. A veste, drugače smo vsi zavarovane narave, ampak ko pa treba avto pustiti malo prej, pa iti peš, ker so omejitve ali pa karkoli nas pa že boli, smo pa že proti. Tole nas pa nič boleli. In kot jaz vem, tudi upravljavci, videli ste na televiziji ali pa tle prisotni, so rekli prav, nas tudi nič ne moti, ker ideja, zaradi katere je bil jaz postavljen, res ni bila bolj uresničena. Hvala, da ste spomnili. Jaz se v bistvu zdaj mi skozi projekt ugotavljamo, da mogoče ni to low hanging fruit. Zagotovo je v zvezi s tem, koliko soglasja dobivamo za odstranitev, kako pa stvar izvesti, pa je kar zakomplicirana zgodba. Mogoče zdaj vprašanje za vse tri, pa se odločite, kdo bi prvi. Koliko se pa vam zdi, da obiskovalci Triglavskega narodnega parka sploh dovolj razumemo pomen voda v visokogorskem prostoru, ali jih preprosto jemljamo kot pač nekaj samoumevnega? Se zavedamo, da v bistvu vsaka kapljica mogoče v Visokogorju pa je pomembna. Mi smo zmeraj govorili, da 4% Slovenije, kolikor obsega Narodni park, daje 20% vodnih virov. In smo rekli, voda je tisto, zaradi česa moramo ta prostor varovati. Tudi če nič drugega, in po enem strani smo se zavedali, da so planinski objekti tisti potencialni onesnaževalci voda na začetku teh poti, ker je pač to visokogorski kras, raziskave so pokazali, kako stvari tečejo. In mislim, da se vsi zavedamo, koliko je voda pomembna, posebej, če par odhodiš, pa nimaš nič več za piti. Zdaj še, bi kaj dodali, glede na to, da ste tudi upravljalec parka, pa se soočate tudi s tem, kako ohranjati te vode? Mislim, vse to vprašanje za nas upravljalca ne smisel odgovarjati, ker pač se zavedamo tega, se smo v taki službi. Mislim, da je bilo drugačno vprašanje, če se obiskovalci tako zavedajo. To treba njih vprašati, ampak mislim, ljudje, ki pridejo na dopust, pa grejo v hribe, jaz ne vem, koliko razmišljajo o tem, voda pomembna, ne to, ker je komrta ni pač zapitno. Tako da jaz dvomim, da prav veliko razmišljajo. Oni pridejo sem zato, ker je nekaj lepega, ali so gorniki, ali so hribovci, ali karkoli, ali pač so sam turisti in ne razmišljajo o takih stvarih. Tako mislim, vse imamo tlele kakšne vodnike, ne pa bojo povedali, kaj razmišljajo turisti, o čem in tako naprej. Tako da, mislim, da je na nas upravljalcih prostora, pa tistih, ki tukaj, ker nismo samo mi, jasno, so mnogo kateri, je, da postavimo neke omejitve ali pa pravila in jih bojo mogli pač tisti, ki obiščejo naš prostor, pač upoštevati. Tako. Polona? Ja, jaz mislim, da premalo. Definitivno pa tudi mogoče ne vidimo malo širšo sliko, da je Triglav in v bistvu Visokogorje za vse nas, ne samo za obiskovalce, pomemben vir. In ga v resnici zaradi klimatskih sprememb izgubljamo. Sneg, ki se je zadržal ali pa ki se je nabral čez zimo v Visokogorju, nam je celo leto zagotavljal vodo, preprečeval šuše ali pa zmanjševal njihov vpliv in tudi hladil klimo. In Triglavski ledenik vemo, da je praktično izginil. In te varnosti zdaj v resnici nimamo več. Tako da se mi zdi, da tudi iz tega stališča se strinjam
ne obiskovalci, niti noben drug se ne zaveda, koliko so hribi v tem smislu pomembni. In teh je treba, ne glede na to, da so klimatske spremembe tudi en dodaten dejavnik ohranjanja. Gospod Šovač, kako vi vidite to ravnovesje med dostopnostjo gora, udobjem obiskovalcem pa ohranjanjem narave? No, jaz absolutno zagovarjam dostopnost do gora skozi svojo hribovsko dušo ali pa končno skozi organizacijo, pred katero zdaj stojim. Seveda se pa zavedam, da so določeni ukrepi potrebni. In če bomo te ukrepe uvajali sorazmerno, bomo prispevali kljub temu, da bo dostop do gora samo delno omejen, sej peš pa lahko greš, pa tudi če greš 2 ure dlje, ali pa kakorkoli in že na ta način bo pritisk mogoče zmanjšan. Tako da jaz to seveda absolutno zagovarjam. Zdaj, kar se tiče udobja, mislim, da smo že sprejeli določene strategije, da imamo koč dovolj, da jih moramo spreminjati in izboljšati v smislu okoljskega delovanja in to ni stvar 5 let, ampak to je neka skupna zaveza. Mislim, da smo leta 1993 tle na parku izdali razprave in raziskave o kočah in njihovih vplivih, kjer smo se skupaj upravljavci koč in varstveniki zavezali, da koče moramo obnoviti v smislu boljšega delovanja, kar se tiče vplivov na naravo ali pa na okolje. Zadeve grejo posodobitve, ampak usporedno grejo tudi k okoljskim sanacijam. Mogoče te posodobitve celo lahko povzročijo manj obiskovalcev, ki so pa bolj kvalitetni in tako naprej. Tako da jaz generalno nisem proti večjemu udobju, če ga naredimo na način, ki ga stroka sprejme, pa ne. Nismo pa proti temu, da bi odstranjevali kakršnekoli koče in tako naprej. To pa nismo. Tega ne pomeni tudi planinske. Gospod Zdešar, Triglav pa celoten narodni park vsako leto vedno več ljudi obiskuje. Ne pogovarjamo se več samo o slovenskih turistih, pogovarjamo se dejansko o množičnem turizmu. Imamo čas. Ne, kako strniti tako vprašanje, to je res težko, zato ker se, mislim, da zadnjih 10 let je obiskovanje in množičnost in vplivi obiskovalcev in odzivi na to pač glavna tema, v bistvu skoraj prioriteta uprave narodnega parka, pa tudi vseh deležnikov Obisk je velik, obisk posameznih delov parka je celo zelo velik, vplivi se pa tako res že kažejo, posebej na vodnih ekosistemih, na vodnih telesih, o čemer je bilo govora tudi pred kratkim na eni drugi okrogli mizi, pa ne bi ponavljal. Pa tudi že na delih parka, sploh tam, ker so pač neke znamenitosti naravne, je pa ekstremna erozija ratala. Mislim, to si ne bi mogli misliti, kakšna erozija in je pač potrebno delati ukrepe. In ti ukrepi so nepriljubljeni večinoma, ker se v zadnjem času tudi na določenih delih parka se začelo omejevati. Z nosilnimi zmogljivostmi, z regulacijskimi sistemi, z prometnim urejevanjem in režimi, skratka, cel kup nekih omejitev, ki prinašajo tudi za nas državljane Slovenije neke omejitve. Gorski prostor odprt za vse. In kdo bi si mislil takrat, ko so nastajali te parki 30, 40, 50 let nazaj, da bo obisk tako velik. Moramo biti pa tudi tako pošteni vsi do sebe, ne? Jaz mislim, da smo vsi tukaj turisti, pa potujemo, da se po letu odločimo in hodimo okoli. Skratka, to je pač generalni problem cele Evrope. Mi hodimo po kongresih po Evropi hodimo in tam se večina teh kongresov namenja, kako menedžirati obisk. To je na vsakem kongresu. Polona, zdaj nekako si že odgovorila v zvezi s tem,
kako so vodni viri prav v tem okolju občutljivi. Torej, koliko ključno je, da začnemo omejevati obisk in koliko časa še imamo. Mislim, če gledamo z stališča narave, pa v resnici tudi konec koncev stališča človeka, nimamo več časa, smo itak že pase. Pač voda danes, recimo za človeka, kar je najbolj pomembno, pitna voda, jo moramo pač prečiščuvati. To ni več, ne? In nabirajo se noter neke snovi, ki jih sploh ne znamo prečistiti. Tako da vodo smo že dosti daleč onesnažili, če me vprašaš, je to, koliko časa še imamo, nimamo ga več, v bistvu bi mogli bremzo pa v rikvrc. Kar se tiče zdaj, koliko tega izhaja iz prav recimo teh okolij, Triglavski narodni park pa gore, jaz mislim, da so še vseeno, glede na ostale pritiske na ostalih območjih, med najbolj zaščitenimi, ne, kljub vsem tem pritiskom. Ampak seveda, vsako stvar, ki naredimo, se pozna na vodi. Zato, ker voda je v resnici vse prisotna. Dež pade na vsak delček zemlje izpostavljenega prostora in s sabo odnese vse, kar pobere v zraku in vse, kar pobere na poti, ali bodi si ko pronica skozi zemljo, ali pa ko se po površini odteče in na koncu se pride v reko in z rekami v oceane in ko izpareva spet v luft. Ko v bistvu je voda neke vrste zbiratelj vseh onesnažil, ki jih mi spuščamo v okolje in iz tega stališča je za vodo že daleč prepozen. Jaz mislim, da moramo zelo veliko delati na tem, kaj točno, pa kakšne rešitve, velikih že imamo, ne vem, če so zadostne, ampak v prvi vrsti bi se mogli vprašati, kaj lahko naredimo, da te snovi sploh ne pridejo v okolje. Čiščenje, ne, kurativa je veliko manj učinkovita in v bistvu niti ne znamo čist do konca rešiti stvari, ki jih enkrat zafrknemo. Tako da, kar se pa tiče, recimo, se sploh še ne pogovarjamo, kakšne posledice ima to za samo naravo, ne, na vrste. Vemo, da hormonski motilci spreminjajo spol določenim vrstam, ne, povzročajo razne rake ali pa rakava obolenja in tako naprej, tako da žal nimam nekih pozitivnih misli v tej smeri. Razumljivo. Pridemo, v bistvu se je lažje pogovarjati, žal se je lažje pogovarjati o močilcu, o jezu, o enem primeru, pri katerem pa mogoče lahko kaj naredimo, pa se dejansko začnemo pogovarjati o odločitvah, o posegih, ki so bili narejeni v preteklosti, pa jih mogoče lahko spreminjamo. Polona, bi kar pri tebi, torej obnova narave pogosto odpira vprašanje, kdo odloča, kaj je dobro za naravo in kaj za ljudi. Zdaj, kako graditi soglasje pri projektih, kot je močilec? Močilec se mi drugače zdi en tak zelo dober primer, kjer načelno nobena stran nima nekega zelo velikega nasprotovanja, kar je dosti redkost v upravljanju z vodami, če uporabljam ta sicer neprijeten izraz. Mi si želimo v resnici, da bi bolj skrbeli za vode, kot upravljali z njimi. Ampak vedno pa moramo izhajati pa poiskati vse potencialne deležnike ali pa akterje, ki bi lahko imeli kakšno korist od tega ali pa ki bi bili lahko prizadeti zaradi tega, ne? In se mi zdi, da je ključno, da se odpre pogovor med vsemi temi, da en drugega slišimo, stališča ali pa zadržke ali pa želje ali pa potrebe in potem skupaj poiščemo tisto pot, ki bo uravnotežila vse te različne interese ali pa stališča, ne? Ker to pa trdno verjamem, da se da, nikoli ni ali pa zelo redko pridemo do situacije, kjer vsi samo dobijo, ne? Čeprav močilec je zelo blizu temu, se mi zdi, ne vem, če bi kdo sploh dejansko kaj izgubil z njim, ampak večinoma gre za iskanje ravnotežja in seveda ne, za širšo družbeno korist, pa za naravo, ne samo za človeka. To se mi zdi, da je dostikrat, ali pa v večini primerov smo zelo antropocentrični in gledamo samo, kaj bo korist za človeka. Pogosto pa potem izpade narava ali pa celo širša družba. Dostikrat se zgodi, da je en sam deležnik zelo močen, zelo glasen,
pa se ga sliši, vseh ostalih pa ne, pa imajo ravno tako čisto legitimne potrebe ali pa zahteve za neke stvari. Tako da v močilcu se mi pa zdi, da je že od začetka ta naklonjenost iz vseh strani in ni bilo nekih večjih zadržkov pred odstranitvijo, tako da ta proces, ki ga pelješ na tem projektu, se mi zdi zahteven, ker vseeno so pomisleki, ne, hočemo res preprečiti, da bi to karkoli slabega prišlo, ampak dejansko se mi zdi, smo že vse naslovili in je več ali manj treba samo še sprocesirati. Koliko se lahko ta pozitivno odobravanje same odstranitve znotraj samega procesa odstranjevanja pa zalomi, ker trenutno smo izpostavljeni seveda popolnoma jasnim pravilom, ki je za 70 kubikov materijala, to pomeni betona, kovinske konstrukcije, 10 do 20% kamna, ki je iz okoliškega področja, je predvidenih 300 helikopterskih rotacij. Ali je to pa že trenutek, ko mogoče soglasja za takšno odstranitev splošni javnosti ni več? Fajn je, da pridemo do gradbenih dovoljenj za to. Ni potrebno. Ni potrebno, oziroma do nekih papirjev. Jaz osebno mislim, da pri stvarih, ki izboljšujejo neko stanje, bi mogli imeti predpise take, ki bi temu, da nasprotujejo, ampak zato, ker je teža dobre stvari, to večja, bi mogli tisto oviro povoziti. Če bomo s podrtjem jezu naredili nekaj dobrega, pa nek drug predpis to ne dovoljuje, bi mogli iti čez. To je moje osebno mnenje. Drugo pa je, spet, ker o tem se zdaj veliko govori, kaj narediti s tem materialom. O tem smo se pogovarjali, različne stvari in seveda bojo prišli drugi, jaz včasih rečem naravovarstveni dušebrižniki in bojo rekli, koliko naleta, kaj to zdaj pomeni, koliko denarja, koliko tega, a ni boš, da pa ta Jezus. To je alternativa. To je zdaj dilema, jaz sem pravzaprav vesel, da nisem pritisnil, ko se boste odločili. Vprašanje zdaj nazaj, Aleš. Če zdaj mi začnemo optimistično razmišljati, da bi mogoče res dobili drobilc, ki bi bil sposoben razbiti tale kamen, a mislite, da je mogoče narediti delovno akcijo z vsemi obiskovalci gora, ki bi odnašali material v dolino do kontejnerja, ki bi potem stvari odpeljal na odpad? Možno je, samo ne vem, če predpisi to dovoljujejo danes. Ker takrat 48, kaj so, danes pa varnost pri delu in še naprej. Dvomam. Zdaj, če komentiram to, kar je bilo prej tudi vprašanje Martinu, jaz mislim, da je pač javni interes tukaj to kvelo, da tle neke sredstva, mislim, ja, da biti težko, ampak niso prišljiva. Koliko je 300 rotacij? To bo znesek na 20 milijonov evrov. No, jaz sem zadnjič na nepremičnine net pogledal en objekt na Uskovnici, en vikend, 530.000 evrov. Se pravi, en vikend. To je pa bliže to. Se pravi, mislim, to je načeloma smešen denar, se ti zdi veliko. Ampak če je to javni interes, je Madonna. Če nekaj gradimo, ga ni težko najdeti, če pa nekaj odstranjujemo, se pa vsi, a bomo dobili na ramo. Mislim, če tega denarja ni, pa res bolj ne odstranjujemo, da se s tem odvarjamo. Pa smo sposobni priznati, da smo naredili napako v preteklosti, pa jo je treba popraviti? Jaz absolutno se. Vsi delamo napake. To jaz niti ne vem napaka, to je pač odraz nekega razmišljanja o času. Pred 80 leti. Jaz ne bi govoril o napakah, ampak takrat je to tako bilo. Jaz sem prej, ko smo se pogovarjali v imenu Jugoslavije, bila v smislu inženirstva in hidrotehnike, med top inženirji so bili taki, da so jih po celem svet klicali, da so delali, ker je bil tak znanje. To si moramo priznati. In takrat noben ni razmišljal, da je to napaka ali pa škoda. Delo je bil, elektrika je bila,
danes 80 let kasneje razmišljamo drugače in vemo, da so bile to na nek način v svojem času napačne odločitve. In jaz tudi, ne vem, takrat je bilo udarniško delo, ne vem, vi z Matice veste, kako se je to delalo, na kakšen način, tudi je bilo treba material prinesti gor, ne vem, delovne akcije in tako naprej. Kar so bili konji, ne? S konji se je znosili, kar se je znosili vse. Spet so te konji in nosači je bil zaslužek, ki je bil en plus za ljudi, ki so to delali, ne? To so bohina delali. Ja, ne? A ste zmeri so pri takih stvareh tudi plusi, ne? In zdaj, če bi bil denar, bi bilo smiselno, da se to naredi, s tem, da jaz ne bi čez zanemaril tega, da bi tudi skozi kakšne splošne pozive, mogoče se nam zdi utopično, ampak če zmeri, ko greš na stol, imaš tamle pod prižnico drva, na koncu gozda pa polena, pa ga flikneš gor, pa ga neseš. A ne? Če bi bila dobra kampanja o tem, da neseš trigelski kamen dol, verjemite, da kaj bi se pazno vsi. Super. Ne vem, zdaj pa odpiramo vprašanje, mislim, možnost, če ima kdorkoli od vas vprašanje, zdaj pogovarjamo se o enem jezu in želimo obnovo narave na primeru enega jezu. Verjetno takih jezov še več. Kakršnekoli vprašanja, pomisleki v zvezi s samim jezom Čivc ali pa obnovi narave, obiskovanju gora ali pa vodnih virov. Izvolite. Jaz bi samo vprašal, kaj je laik, rečemo, v katerem postopku pa zdaj je to? Sam pripravljate dokumentacijo ali kje je pač ta faza, rečemo, to sam ideja, pa se dogovarjate? Trenutno, pač, kakor rečeno, PZI je narejen, so glasodajalci, vsi razen Zavod za kulturno dediščino so pozitivno mnenje že podali. Na Zavodu za kulturno dediščino ni vprašanje ja ali pa ne, ampak dejansko pač njihov način odgovarjanja, če lahko tako rečem. Tako da ja, drugi korak je pridobivanje sredstev in dejanska izvedba, ki pač ne upam povedati številke na glas, za to vajo gledam, v katerem letu mi sanjamo in razmišljamo, ampak želimo si, da v naslednjem letu se začne kaj bolj resničnega dogajati. Sem prav. Takoj, ko prodamo vikend za 530. Če bi množ, ja. Tudi mi si želimo, da je v tej dolini neokrana narava. Tudi mi smo, ne glede na to, da imamo tam planetske koče, mi ne želimo biti onesnaževalci ali pa karkoli, biti negativno smerni. Jaz imam rad čisto naravo, tudi čist dom doma imam rad, ne. Imam rad urejene stvari. Dejstvo je, da res napaše ta objekt. Ja, se strinjam z vami, od začetka sodelujem z vami, od prvega trenutka, prvega mena. Zdaj pa ne vem pa, kakšno imate vi neko finančno konstrukcijo od zadnja urejeno. Sigurno, če bomo mi lahko mi kot društvo, lahko kaj pomagalo pri teh stvarih, bomo sigurno pristopili tudi tukaj zraven. Za tako vse splošno akcijo, ki za take zadeve zdaj bo to po 3 kile skalo do nosov, ki ste prej rekli. Ne vem, če bi... A je to treba kam prijaviti, a je to treba kar nekaj narediti. Saj že simbolično je nas nekaj, kar da sredno hodilo hribe, ampak s tem ne bomo, to je neki ton, ne? Si vedno velik del tega jezu iz lokalnega kamna, nekaj betona, ne vem, ali je večinoma beton, ki mora iti tam. 20%, do max 20% je ocenjeno, da je lokalno. No, to bi lahko pustili gor, verjetno, ne? Dejstvo je, da bi planinske koče, to je ni tema za tega pogovora tukaj, če bi imela električno energijo, bi že tukaj bili veliko rizika odpadlo, kar se tiče vse planinske koče imajo agregate. Tudi Arso deluje na nafto agregat, ki je, bom rekel, vaš partner v enaki zgodbi. Tlej se treba vprašati, kje pa na kakšen način varovati, da varuješ naravo s 300 helikopterskimi prenosi.
ali veruješ naravo za odstranitev jezu, ali veruješ naravo za dizel agregator, ali veruješ veliko stvari, gospa, imate prav, veliko stvari je treba še narediti, da se bo res kaj poznalo na ne zgodbi. Mi v bistvu včasih se temu rekli, da 100 evri je ne more iščeš po tleh, tako pri določenih zadevah. Dejstvo pa je, to je pač moje mnenje, da elektrika najčistejši vir energije, ki bi se dal v frecer 40 cm globoko v zemljo in se to dal. To ne pomeni, da bomo imeli več potem kapacitet. Naše društvo je iz največ posel 210, ki jih je bilo na Sredmenih jezerih, smo zdaj na 137. V mojem mandatu se je to število poslov zmanjšalo. Prav tako, zato, ker ni več skupnih ležišč, ni več tega, smo iz tega vse sobe naredili. To pomeni, ljudje imajo, bom rekel, malo drugačne potrebe, ne da 35 v vrsti, en zraven drugega spit, to odkaj je na vojašnica, ne vem. Čas dobe se menjajo, ne. Želim povedati to, da za elektriko bi omogočil tudi boljše delovanje čistilnih naprav. Jaz sem bil že na tem prvem, da rečem, temu srečanju, ne? Ampak, če prav razumem, se zgodba, ki dosti naprej še ni razvila, en tak feeling imam, ne? Ampak od tega je minilo že dobrega pol leta, ne? Torej, ta trend, da rečem, ali pa zavedanje, da so določeni vodni objekti škodljivi za rečne ekosisteme kot takšne, katerih znanja se seveda zelo povečujejo in iz tega izhajajo tudi določeni pogledi, kaj je v naravi moteče, ne, in kaj je mogoče spremeniti v sodelovanju med človekom in naravo. Ampak zdaj smo spet v tej situaciji, da človek pravzaprav opazuje to, ne, in se odloča, kaj bo naredil. Zdaj, pravilno ozaveščenje, ni pravilno ozaveščenje, pa velikrat lahko vprašanje. Razumete, ne? In zdaj seveda v teh primerih, kot je en takšen majhen jez, ne gre za velike spremembe. Ampak trendi po svetu, ne, odstranjevanja jezov, če vzamemo samo francoske primere, izkušnje, več 100, že več kot 400, ne, in tako naprej, tudi na filmu ste videli, gre pa za bistveno večje pregrade, ne, ki pa močno spreminjajo rečni ekosistem kot celoto. Ne? Oziroma te pregrade delijo na posamezne bi rekel, habitate, ki so pogostokrat med seboj nepovezljivi. Zdaj je ta primer res idealen, da v Sloveniji začnemo s tem, jaz nisem čisto siguren, no, pravic povem, zato ker se mi zdi tako rahlo butični primer. Ne? Res je v Triglavskem narodnem parku, bi pa pričakoval, ne, da bi, ko se Slovenija postavlja na to stran, ne, razumevanja rečnih ekosistemov, da bi mi najprej začeli tudi neke sistemske prenove razmišljanja, kako bo to izgledalo. Treba je pogledati, jaz ne verjamem, da je to vse privatna iniciativa, lokalna družbena iniciativa in tako naprej, konkretno v Franciji, pa recimo tudi v Švici, ne. Ampak da je to tudi neka strategija vodenja, ki ga pri nas po defaultu bi moral imeti Ministrstvo za okolje, ne glede na to, kakšna imena mu vsake 4 leta damo, me razumete? A to ministrstvo, to strategijo sploh ima, jo bo spremenilo, jo čuti, jaz mislim, da je daleč od tega. In da je tudi Zavod za naravo, poslušajte, oni živijo, sorry, ne vem, je bilo tukaj, jih dobro poznam, jaz vam povem, da so bili
90% mojih študentov v 3 letih jih nisem več prepoznal. In sem sam sebe sprašoval, sem bil jaz tako nesposoben, da se jim ni nič vtisnilo v glavo, kaj je narobe in kaj ne, ali jih je sistem pokvaril. In so pokvarjeni. To besedo upam direktno povedati. In seveda, če to ne bo delovalo, iz tega vidika, da se inštitucije, ki so temu namenjene, pogrebni zavod je zato, da pokojnika pokoplje. Kakšen drug zavod za kaj drugega. Zavod za varstvo narave je pa primarno tisti zavod, ki mora za naravo skrbeti. In tukaj zdaj pogrešam ta malo večji doprinos v tem smislu. Nisem še nič slišal z te strani. Pravzaprav gre za izogibanje. Ko gremo na druge jezove, večje jezove, če bi se jaz lotil zadeve na tak način, bi mogoče, ker bi bilo verjetno družbeno gledano več razhajanj. Polona dobro ve, zgodba jezu na Savi, bi bilo več razhajanj. Ampak to bi bil en primer, kad bi mogla država k temu pristopiti. Torej, najdete mehanizme, kako to narediti. Zdaj, tukaj, kako so to gor spravo, to ste rekli, konec so imeli. A mislite, da bi danes lahko s konji to dol vlekali? Jaz vam povem, da se dobi društvo za, ne vem, kako se imenuje, če njega pa ustanovimo, razumete, da konj tega ne sme početi. To je v bistvu zdaj raziskovalen projekt, če ne? Dejstvo je, da si po mojem za manj želimo neke take strategije, kjer so interesi, prej smo se pogovarjali, gospodarstvo, politika in tako naprej, drugačni in da so bili že strašansko veliki uspehi, da smo ustavili trenutno na Muri, da smo ustavili na dodatnih pritokih, na Soči, na Uči in tako naprej. Že to je bilo ogromno, da bi pa prišli do nekaj strategije, pa skozi tli. Te interesi skozi tlijo, da bi pa prišli do tega državna strategija, da bi nekaj, vse smo se prej pogovarjali s Polonom na Nadiži, smo šli gledati dokle visok jesli, dokle visok, veste, koliko je to 60 cm, da drži, da bi ga tudi simbolno v okviru tega projekta, ker res se ne bi nadzgodili, pa nismo čisto kamer pošli. Tako da, tle je prednost tega, pa se vse strinjam, profesor, s teboj, da smo do sem prišli, kako pa naprej, je pa zahtevno. To je zdaj treba res ne. Čist prosto odkrili, tale projekt, ko se zdaj izteka junija, je dejansko bil namenjen raziskovanju, o tem, kako je možno. In drugi del projekta je prav to, začnimo se pogovarjati z javnostjo, začnimo govoriti o težavah obnove narave, o možnosti odstranjevanja ovir, zaradi tega, da tudi pri ljudeh nekako začnemo odpirati miselnost, da mogoče reka, ki ima ovire levo in desno in prečno, da to ni lepa reka, da je dejansko pač ohranjena in lepa reka tista, ki vijuga, ki je pač brez omejitev levo in desno. In je Smočivec je simbolični primer začetka razmišljanja in spreminjanja miselnosti. To so zdaj evropska sredstva, ta se praviš? Ne, kakšna pa sredstva? Fundacija privatna. Privat? Financirana strani fundacije Arkadija, ki je iz Nizozemske in oni v bistvu financirajo strnitve jezov po celotni Evropi. Eden največjih donorjev zadaj je Patagonija. A pa oni tudi, načeloma pokrivajo tudi izvedbo? Pokrivajo tudi izvedbo, so pa že izrazili pomisleke v zvezi z zgolj in samo helikopterskim prevozom. Oni nimajo problem denarja za odstranitev, imajo problem denar za to, da se to odpelje, ker potrojeni dopuščajo na mestu, kjer je nastalo. Trenutno je taka pat pozicija, zdaj, ali bomo uspeli prepričati donatorje, da gre to za posebnost tega območja in da je to edina možna, nesprejemljiva, nam rekel sprejemljiva, ker se strinjam, da imamo tudi mi težave s 300 leti. Ja, se zato vtevine. Ampak vsi skupaj pa nismo imeli težave, ko se pa meteorološka postava
traja vedno, Ja, je to je pa bar- 300 letov, Ja. a ne? Skratka, ko se nekaj dela, je to sprejemljivo, ko se pa nekaj odstranjuje, se pa vsi nekaj sprašujemo. Skratka. Izračun je drugač, da če vsak obiskovalec odnese 3 do 5 kg, je v eni sezoni samo obstoječih obiskovalcev. Trenutno jih je 80 do 100 tisoč je ocenjeno. Jaz bi zdaj tukaj zaključila, gor nas čaka neki za pojest, neki za prigrizati. Zaključila bi pa... Prosim, In zaključila bi z prošnjo gostom za zaključno misel. Sam eno misel dal, kje je danes z odnosom do narave smo. Že to, kad govorimo človek in narava, že to umetno stvarjamo. Razliko skozi, ne vedno, ampak čist skozi. Ampak hotel bi samo to reči, če pogledate, kjer so najpogostejše fotografije, tam, kjer je voda, pa se vezajo na Ljulski Alpi, Triljski narodni park. To je Vidgar in to slikan jez, kad čez teče voda, umeten jez, pa čez slapišče. In to je klasična fotografija Vidgarja. Druga je pa slab Savica za jezom od sprednja. To sta ene najpogostejše slike. Jaz bi rekla, da ne moramo pričakovati, ali pa se mi zdi nesmiselno pričakovati, da bomo jez odstranili brez, da bi kakorkoli vplivali na okolje ali pa na naravo v tem območju. Pač tako, kot je sam jez vplival, tako kot so vplivali takrat, ko so ga naredili, bomo tudi mi seveda vplivali, ko ga bomo odstranili. Ampak, ko dam na tehtnico dolgoročni vpliv jezu, pa kratkoročni vpliv odstranitve, je pač toliko negativen ta dolgoročni vpliv, da pač mi sploh ne rabim razmišljati. Razmišljamo se samo, kako lahko z najmanj vpliva odstranim. Ne pa, a je to smiselno ali ne, zato ker so pač, ker to ne pa še tja. Jaz sem tudi naravovarstvenik, precej let, ampak majhen bolj realen v celi zgodbi, mislim, da je bolj simboličen pomen, kot vse to, kar govorimo o teh vplivih, ekosistemih in tako primučilcev. Simboličen pa zelo pomembno. Mislim, podporo javnosti pa rabimo, zaradi tega se vam ful zahvaljujemo, da ste danes prišli sem, ker ravno z ozaveščeno javnostjo bomo pa mogoče lahko tudi premaknili tiste, ki bi pa dejansko mogli delati na odstranjevanju ovir. To je pač država in mogoče bomo pa z primerom območilcem in z voljo, ki jo bodo lahko državljani in državljanke pokazali, če bo potrebno s prostovoljno akcijo, mogoče tudi kdo od odločevalcev videl, da je smisel o odstranjevanju ovir in je mogoče močilc prvi od takih, ki bo to pokazal, potem pa najdemo še druge nefunkcionalne in damo možnost prosto tekočim rekom. Hvala, da ste prišli. Bomo vas še kontaktirali v zvezi z dejansko izvedbo projekta. Zdaj pa res v zgori vas čaka nekaj za popiti, za pojesti, tako da lahko nadaljujemo pogovor. Hvala vam.